Breglia. Brez taktičnih sprememb pri Interbloku Rudović je zasedel mesto, ki ga je prej imel Pregel. Zdaj pozor, pri žogi je prav Rudović. In zdaj priložnost za Interblok. Gol! Raković! Ermin Raković je v 71. minuti srečanja spet povedel Interbloku vodstvo. Poglejmo, takole je prišel do žoge Raković, odigral dvojno podajo z Rujovićem, oziroma ne, Raković se je potem vključil v akcijo in spet izredno natančno zadev za 2-1. Brez moči je bil Marko Pridigar. Rujović je videl Rakovića, ki je utekel v prazen prostor in potem si Ermin Raković takšne priložnosti ne pusti vzeti. Gerić in Rujović. Kubica. Zdaj priložnost tam pred Rodićem. Pridigar v drugem poskusu. Poglejmo še enkrat, streljal je Rujović, potem pa je Pridigarju žoga ušla.